Pri tej vaji si bomo podrobneje pogledali različne varnostne funkcije sodelujočih robotov na primeru robota Motman HC10DT. Sodelujoči roboti predstavljajo inherentno varen robotski mehanizem. Potrebno pa se je zavedati, da mora biti za varno delo s človekom varen celoten robotski sistem, tako robot kot prijemalo, obdelovalec, vsa ostala periferija, tudi robotski program in konec koncev tudi uporabnik. Skupno delovanje človeka in robota lahko razdelimo na tri dele. Prvi je soobstoj, kjer sta robot in delavec prisotna v skupnem prostoru. Robot je ločen od delavca s fiksno ali pa virtualno zaščitno ograjo, kar pomeni, da ne more priti do kontakta med robotom in delavcem. Pri kooperaciji si robot in delavec delita delovni prostor. Naloge izvajata simultano na ločenih objektih, interakcija z robotom pa poteka preko skupnega delovnega prostora, kjer si izmenjujeta delovne objekte. Pri sodelovanju pa si robot in delavec delita delovni prostor, nalogo pa izvajata simultano na skupnem objektu. Za zagotavljanje varnosti operaterja morajo imeti robot implementirano vsaj eno izmed štirih načinov sodelovanja, predstavljenih v standardih ISO 10218/1, ISO 10218/2 in ISO TS 15066. Varnostno nadzorovana ustavitev se izvede v primeru nevarne situacije, ko se robot ustavi, ampak motorji vseeno ostanejo prižgani. V primeru ustavitve v sili se motorji izklopijo, zato je za nadaljno nalogo potrebna ponastavitev sistema. Medtem ko se pri varnostni nadzorovani ustavitvi robot ne ugasne, ampak nadaljuje z delom, ko nevarnost mine. Pri vodenju vzrokov lahko operater ročno vodi robota, kar močno poenostavi programiranje in izvajanje aplikacij. Nadzor hitrosti in varnostne razdalje definira hitrost robota, ki se prilagaja glede na oddaljenost človeka od robota. S tem dobimo različne cone hitrosti. Bližje kot je operater robotu, manjša hitrost. Za implementacijo nadzora hitrosti in varnostne razdalje so potrebni dodatni senzorji za detekcijo človeka, kot so laserski skenerji, pohodne plošče ali pa svetlobne zavese. Zadnja kategorija varnosti je omejitev moči in sile. Tu robot deluje s tako močjo, da v primeru nehotenega trka z operaterjem ne pride do poškodbe. Tehnično priporočilo standardu ISO TS 15066 podaja ustrezne sile in pritiske za posamezna področja človeškega telesa. Pri tem pa se je potrebno zavedati, da obstaja seveda kompromis med hitrostjo in nosilnostjo robota. Načeloma večja kot je obremenitev robota, počasneje se bo robot gibal. Današnja vaja je sestavljena iz treh delov. V prvem delu vaje bomo definirali orodje in objekt v delovnem prostoru robota ter testirali delovanje preprečevanja trka. Drugi del vaje bo zajemal implementacijo varnostnega odmika robota ob trku, tretji del pa vključitev nadzora hitrosti in varnostne razdalje z uporabo laserskega skenerja. V nadaljevanju si oglejte kratko predstavitev robotskega sistema. Lepo pozdravljeni. V današnji vaji z HC10 robotom se boste spoznali z varnostnimi elementi sodelujočega robota. Pred vami stoji HC10 robot. To je sodelujoči robot, ki pa se ga lahko uporablja tudi kot klasičnega industrijskega robota. Ima 6 prostostnih stopenj, nosilnost je 9 kil, maksimalna hitrost gibanja je 1 meter na sekundo, v varnem sodelujočem načinu pa 0,25 metra na sekundo. Trenutno vidite, da je v sodelujočem načinu, to lahko vidite po tele zeleni lučki. Tukaj je postavljen koordinatni sistem, ki predstavlja bazni koordinatni sistem robota. Robota se upravlja z ročno učno enoto, ki jo sedaj lahko vidite. Robot ima 6 prostostnih stopenj, pomeni 6 osi. Prva os je tale os, potem je druga os, tretja os, četrta os, potem je peta in pa šesta os. Sedaj bom robota za učno enoto zavrtel po prvi osi, to je ta os, naslednja os je druga os, potem sledi tretja os, četrta os, peta os in pa še šesta os.
Torej, to je način gibanja po posameznih sklepih. Naslednji način gibanja, ki vam bom ga pokazal, je gibanje po vseh koordinatnih sistemov. To gibanje je v zunanjih koordinatah, se pravi je gibanje po ravni črti in boste opazili, da se pri tem gibanju spreminja naenkrat več vrednosti vseh sklepov. Bom na začetku premikal v baznem koordinatnem sistemu, ki ga lahko vidite tukaj. Se pravi, če pomikam po x osi, bo sledil tele osi. Se pravi, to je bila x os, sedaj y os baznega koordinatnega sistema kaže proti meni, se tudi robot giblje proti meni, in še z os, ki bo šla navzdol. In podobno lahko spreminjamo tudi posamezne osi rotacije, se pravi x rotacija. Sedaj bom nadaljeval z y rotacijo in na koncu še z z rotacijo. Na koncu orodja je pripet koordinatni sistem orodja, kjer vidite, da je x os v tej smeri, y os navzdol in z os naprej. In bom sedaj preklopil še na gibanje v koordinatnem sistemu orodja in bom naprej začel z gibanjem po x osi in robot se bo gibal v smeri x osi orodja. Nadaljujem z y, z in sedaj lahko še nadaljujem z rotacijami okrog x-a, okrog y-a in še okrog z osi. Prvi del zajema kalibracijo orodja in definicijo varnostne ovojnice, definicijo varnostnega območja znotraj delovnega prostora robota ter praktičen test preprečevanja trka med objekti. Kalibracijo robota se izvede na tak način, da se z željenim vrhom orodja postavite na fiksno kalibracijsko špico v petih različnih orientacijah. Velja pravilo, bolj kot so različne orientacije, boljša bo kalibracija. S kalibracijo definirate, kje se nahaja vrh orodja, glede na prirobnico robota. Z varnostno ovojnico orodja varnostnemu krmilniku robota povemo, kakšna je okvirna geometrija prijemala, ki ne upošteva pri varnostnih funkcijah. Ovojnica je sestavljena iz več valjev, ki v celoti zajemajo orodje. V našem primeru sta to dva valja. Nastavitev varnostnega območja se uporablja za omejevanje gibanja robota. Lahko se definira varnostne ravnine, na primer kot so to stene, ter prizme oziroma kvadre kot omejitev delovnega prostora oziroma za izključitev objektov iz delovnega prostora. V našem primeru bomo definirali kocko znotraj delovnega prostora robota kot nevarno področje, kjer se robot ne sme gibati. S kratkim programom bomo testirali delovanje funkcije preprečevanja trka, kjer bomo želeli, da se robot premakne skozi prej definirano nevarno območje. Robot se mora ob stiku varnostne ovojnice orodja z varnostnim področjem kocke ustaviti oziroma izvesti varnostno nadzorovano ustavitev. Situacijo nam opisuje tudi grafični vmesnik, kjer je z rdečo barvo označen segment, ki je v kontaktu. V nadaljevanju bomo predstavili izvedbo prvega dela vaje. Na vrh robota je nameščeno prijemalo OnRobot RG2 in seveda je treba to prijemalo definirati kot koordinatni sistem orodja, ki je pripet na vrh robota. Kalibriramo na tak način, da bomo sedaj definirali nov koordinatni sistem, ki ga bomo imenovali koordinatni sistem orodja in bo pripet na tole kalibracijsko špico. Se pravi, na samo prijemalo smo namestili tole kalibracijsko špico, v delovni prostor pa postavili drugo kalibracijsko špico in sedaj bomo z delom nadaljevali tako, da bomo robota pripeljali do teh do te špice z kalibracijsko špico vpeto v prijemalo iz petih različnih orientacij. Začnemo z prvo točko. Se pravi, to je naša prva točka, se pravi, kalibracijski špici sta skupaj, to je pa prva točka oziroma prva točka robota, ki jo bomo shranili. Sedaj bomo robota seveda varno premaknili stran in naučili naslednjo točko. Se pravi, v naslednji točki premaknemo robota na tak način, da spet
pripeljamo kalibracijski špici skupaj, je pa seveda pozicija robota sedaj drugačna od prejšnje točke. Se pravi, to je bila zdaj druga točka, ki jo seveda shranimo, premaknemo robota na varno lego in sedaj bomo robota premaknili v naslednjo točko. To je zdaj naša tretja točka, ki smo jo shranili. Nadaljujemo še z dvema točkama. Četrta točka, ki jo seveda ponovno shranimo in dodali bomo še zadnjo točko, to bo točka 5. Se pravi, ponovno pripeljamo špici skupaj in seveda pazimo, da je nova točka vrha robota drugačna od prejšnjih točk. Na ta način smo naučili 5 točk, iz katerih se na krmilniku izračuna, kje točno se nahaja točka na koncu orodja. Se pravi, pri kalibraciji orodja naučimo točko vrha te kalibracijske špice oziroma sedaj našega orodja glede na vrh samega robota. Sedaj bom preklopil v način za gibanje robota po koordinatnem sistemu orodja in testiral, če je kalibracija v redu. To bomo naredili tako, da bomo robota rotirali sedaj v koordinatnem sistemu orodja, ki je seveda pripet v tej točki, in rezultat pravilne kalibracije je, da se robot vrti okrog te točke, kjer se nahaja vrh našega orodja. Se pravi, tista točka je pravzaprav na miru, robot pa se seveda premika tako, da ta točka ostaja pri miru. In na ta način tudi preverimo, če je kalibracija ustrezna oziroma pravilna. Kalibracija orodja, ki je bil predstavljen, je v bistvu klasični način kalibracije orodja, ki velja tako rekord za vse industrijske robote in pravzaprav še ne predstavlja nobenega posebenega dela, kar se tiče varnosti. Pri sodelujočih robotih pa seveda je glavni namen tudi varnost in za varnost pri sodelujočem robotu, konkretno pri HC10 skrbi tako imenovana FSU enota, to je Functional Safety Unit, in že pri definicijo orodja moramo definirati ne samo, kje se nahaja vrh orodja, temveč tudi samo ovojnico orodja. Ta ovojnica orodja pravzaprav omogoča to, da lahko zaznamo trke med elementi, med navideznimi elementi v našem delovnem prostoru orodja in seveda, če želimo zaznati trke, mora biti seveda tudi definirana pravzaprav, kakšna je ta geometrija orodja. In geometrija orodja je definirana preprosto z valji in za naš orodje bomo dodali dva valja. Eden valj bo v bistvu takole dol, okrog tega dela orodja in drugi valj bo še okrog tega dela orodja. V drugem delu prvega dela vaje bomo določili varnostno področje znotraj delovnega področja robota. Običajno je tako, da se v delovnem področju robota nahajajo različni elementi. Tukaj za primer je postavljena kocka in seveda si želimo, da robot v te elemente ne bi zadel in kot pomoč pri tem oziroma kot del Functional Safety Unit je možnost definiranja teh varnostnih področij. Mi bomo definirali varnostno območje relativno enostavne oblike in to bo preprosto varnostno področje kvadra in seveda robot v to varnostno območje ne bo mogel vstopiti. To poteka na tak način, da definiramo to področje. Prej smo že definirali varnostne ovojnice orodje. Tudi sam robot ima varnostne ovojnice za celotne segmente definiran in vedno se preverja, če je prišlo do vstopa teh varnostnih ovojnic v naše varnostno področje. Se pravi, da definiramo to varnostno področje, bomo robota uporabljali kot merilne napravo in bomo očitali
tole točko, ki je na vrhu tega, ki je v tem oglišču in pa še potlej diagonalno postavljeno oglišče, s čimer bomo lahko definirali to varnostno področje. Se pravi, gremo zdaj v prvo točko. Se pravi, to je naša prva točka. Preberemo, kje se ta točka v baznem koordinatnem sistemu robota nahaja. Potem pa gremo seveda do naslednje točke. Preberemo še pozicijo te točke v baznem koordinatnem sistemu in jih vpišemo v točke za našo varnostno področje. Za test smo ustvarjali program za štirimi točkami, ki so definirane, se pravi, robot se bo naprej premaknil v točko tukaj, se bo premaknil navzdol in se bo gibal od tega mesta po ravni liniji preko kocke na drugo stran. Običajno, oziroma vedno je potrebno, če želimo seveda uporabiti našo varnostno območje, da to varnostno območje tudi aktiviramo. Tega zdaj za test nismo storili, zato da vam pokažem, kaj se zgodi, če varnostno območje ni definirano. In zdaj bom seveda zagnal program brez aktiviranega varnostnega področja. In seveda, ker varnostno področje ni bilo aktivirano, se je robot prosto premaknil preko kocke in kocko premaknil. Sedaj bomo izvajanje programa ponovili, pri čemer smo seveda aktivirali našo varnostno področje. Pravi, robot se bo premaknil v prvo točko nad našim objektom, se je spustil navzdol in se začel premikati proti kocki. In seveda zdaj pričakujemo, da se bo robot ustavil. Varnostni krmilnik ima implementirano med drugim tudi funkcijo omejitve moči in sile. V tem primeru je kontakt med robotom in uporabnikom dovoljen, saj robot v primeru detekcije zunanje sile aktivira varnostno nadzorovano ustavitev. Če je sila interakcija manjša od postavljenega praga za ustavitev robota, se izvede varnostni odmik. V tem primeru se robot odmakne v nasprotni smeri kontakta, da prepreči poškodbe operaterja, kot na primer v primeru ukleščenja. Ta funkcionalnost pa omogoča tudi odrivanje robota, ki se ob koncu kontakta vrne nazaj na naučeno trajektorijo ter nadaljuje z nalogo. V nadaljevanju bomo predstavili izvedbo drugega dela vaje. V drugem delu naloge vam bomo predstavili dva varnostna elementa varnostnega dela krmilnika. Ta prvi varnostni element je varnostno nadzorovana ustavitev robota, drugi pa varnostni odmik. Se pravi, robot se sedaj giblje v delovnem prostoru robota in seveda aktiven je ta varnostni element varnostnega ustavitve robota. Se pravi, če jaz robota postavim, sem ga seveda zdaj lahko ustavil. Motori so še vedno aktivni in jaz lahko seveda zdaj potrdim, da je gibanje spet varno. Naslednji del, ki vam bom pokazal, je pa varnostni odmik robota. Sedaj bom nastavil svojo roko in lahko ste videli ta varnostni odmik, ko se je robot, ko je zadel mojo roko, odmaknil. In jaz ga sedaj lahko tudi odmikam. In lahko si predstavljate, da deluje to po principu navidezne vzmeti na mesto, kjer se je prišlo do trka, je nekako upeta navidezna vzmet, ki jo jaz lahko seveda premikam. Je prišel nazaj v tisto točko trka in sedaj nadaljuje z programom. Zadnji del vaje zajema implementacijo nadzora hitrosti in varnostne razdalje. V tem načinu robot prilagaja hitrost gibanja robota glede na oddaljenost osebe od samega robota. Pri tem potrebujemo dodatne senzore, kot so laserski skeneri, pohodne plošče in svetlobne zavese,
s katerimi zaznavamo položaj osebe glede na robota. Ta način deluje po principu bliže kot je operater, počasneje se robot giblje. S tem se zagotovi tako efektivnost robota kot varnost ljudi. Ko v bližini robota ni oseb, se leta lahko giblje s polno hitrostjo, a v prisotnosti oseb pa se robot giblje počasneje. S tem se zagotovi, da se lahko pravočasno izvede varnostno nadzorovana ustavitev sistema, če se oseba preveč približa robotu. Za ustrezno implementacijo nadzora hitrosti in varnostne razdalje smo v robotski sistem vključili laserski skener za detekcijo oseb. Kot vidite, ima skener definirana tri varnostna področja, označena z rumeno, oranžno in rdečo barvo. Belo področje označuje vidno polje skenerja, modre črte pa ponazarjajo objekte v tem vidnem polju ter seveda sence, ki jih ti objekti mečejo. Na levi strani skenerja stoji oseba. Ko ta oseba vstopi v varnostno območje skenerja, ta postavi ustrezni digitalni signal. S tem sporoči varnostnemu krmilniku, da se je v področju, ki ga nadzira, pojavila oseba, sam krmilnik pa na to izvede ustrezno akcijo. V zadnjem delu naloge, to je tretji del naloge, bomo še prikazali uporabo varnostnega laserskega skenerja, ki ga lahko vidite montiranega pod delovnim področjem robota. Ta laserski skener snema oziroma pregleduje prostor pred robotom in ko zazna, da stopi operater v bližino robota, sporoči to krmilniku in robot bo zmanjšal hitrost. Trenutno se robot giblje z hitrostjo 250 mm na sekundo oziroma 1500 cm na minuto in če jaz vstopim, se bo hitrost robota zmanjšala na 50 mm na sekundo. Seveda je to potrebno zato, ker se sedaj nahajam v področju gibanja robota in na ta način zmanjšamo hitrosti robota. Tudi če pride do trka pri manjših hitrostih robota, seveda so te sile trka veliko manjše. Če se omaknem, se bo robot seveda potem gibal spet z normalno hitrostjo in normalno izvajal cikle.